gostje, spoštovane najboljše in spoštovani najboljši. Prišel je čas, da se vam poklonimo za vaše uspehe v preteklem letu, predvsem pa za vsa vaša odrekanja, za ves vaš trud. Kot je že bilo povedano, šport ni samo radost, ni samo veselje, niso samo lepi trenutki, mogoče je celo več tistih težkih, zahtevnih trenutkov, ko človek ne ve več, ali bi še se ukvarjal športom, bi še tekmoval, bi šel na trening, ali ima vse skupaj smisel. Ampak taki trenutki se hitro potisnejo v stran in trening se nadaljuje. Danes je šport skoraj gladiatorski boj. Govorim o vrhunskem športu, katerega del je tudi Kamnik s pomočjo vas, športnic in športnikov. Seveda za vašimi uspehi stojijo najprej vaši starši. Starši so tisti, ki največkrat nosijo največje breme, ko že otroka od malega vozijo na treninge, ko ga spodbujajo, ko ne nazadnje tudi financirajo otrokovo dejavnost, da ta otrok lahko potem zraste, odraste in potem tudi posega po odličjih. Kamnik je športno mesto. Menim, da je malo občin v Sloveniji, ki se lahko pohvalijo s toliko klubi, s toliko uspehi in s toliko vrhunskimi športniki. Beremo o vaših uspehih in res, ko pogledamo za leto nazaj, jih je res ogromno. Toliko jih je, da bi lahko imeli vsak dan kakšen sprejem, da bi lahko vsak dan se ure in ure pogovarjali o tem. Ampak kaj bi ob takih uspehih besede? Besede so odveč, besede so poceni, zlasti od nas, ki nismo vsak dan zraven in si niti morda ne predstavljamo, koliko truda in koliko odrekan je v teh vaših uspehih, ki jih bomo počastili danes. Zaslužite si vsa priznanja, zaslužite si jih zato, ker ste, ker se trudite in predvsem ne obupate. Kajti pomembno je ne obupati ravno takrat, ko morda ne gre, ko je nekoliko slabše. In zato naj bodo ta priznanja tudi spodbuda za naprej, predvsem pa res še enkrat iskrena zahvala za ves vaš trud, čeprav včasih nimate niti potrebne infrastrukture, ki bi si jo želeli oziroma jo potrebovali. Hvala lepa.